Rižek, Riška, Rišku, Rižek o Rišku z Riškom. Tudi sklanjanje mi kar gre, a ne? Ne sam kuhanje. Pa še dvojina. Gospa, kar dva Riška bi. Evo, Riška imam, zdaj gremo pa kuhat. Rabila bom pa sam enega. Za recept potrebujemo rižek pekarne Pečjak, lososa, zelenjavno osnovo, belo vino, parmezan, sol, poper, olivno olje, čebulo, česen, limono in pa rukolo. Zdaj bom v tole posodo dala mečken olivnega olja, pa bom noter prepražila šalotko pa česen. Česen pa šalotka že dišita, tako da zdaj bom noter stresla rižek. Jaz riška prej nisem skuhala, ker ga bom kuhala skupaj v enem loncu, v bistvu kot neko rižoto. Zdaj ga bom zalila z malo vina. Pa potem, ko to vino izhlapi, bom počas zalivala z jušno osnovo. Zdaj bom dodala mečken soli. Pa mečken popra. Zdaj bom to postopoma zalivala z jušno osnovo, pa vmes smešala, tako da bomo dobili tako kremasto teksturo. Zdaj bom na ogreto ponev dala mečken olja in gor spekla lososa. Lososa večino časa pečem kar na koži, potem ga na koncu sam za kakšno minutko obrnem. Evo, lososa sem obrnila, zdaj bom dala pa not v rižek še rukolo. Zdaj bom dodala not limonin sok, pa not je tudi naribana limonina lupinca. Pa to spet premešamo. Na koncu pa še dodamo parmezan in postrežemo. Rižek je najmanjša testenina, zato je popolna za pripravo testeninske rižote z lososom. Za še več receptov se naročite na YouTube kanal Pekarne Pečjak.